Ja, držali smo se zelo dobro, mislim, da smo jih mi mogoče za majčkim prevelike favorite vzeli. Ampak mislim, da po tretjo tretjino smo odigrali boljše kot pa prve dve. Tako da jutri moramo samo graditi na tej tretji tretjini. Mislim, da je zdaj treba narediti dobro regeneracijo, čim prej spati. Jutri pogledati analizo pred tekmo, tako kot ste rekli, jutri je za nas praktično finale, jutrišnja tekma odloča, kdo gre naprej. Tako da, ja, pričakujemo seveda spet kvalitetnega nasprotnika in da bo tekma izenačena.